To je moja kolpa. Ob njej sem rasla, tukaj sem se naučila plavati, sem smo prihajali se družiti, imeli smo piknike, športne dejavnosti, kot mlada mamica pa sem prihajala sem v zavetje njenih senc. Ko je to kopališče kupil privatnik, je najprej postavil tablo z napisom privatna lastnina, prepovedan prehod in uporaba. In samo obstoječi zakon o vodah mu je to onemogočil. Zato bom v nedeljo 11. julija šla na referendum in obkrožila proti zakonu o vodah, kajti ta zakon je škodljiv in omogoča privatizacijo rečnih bregov.